Lepo pozdravljeni in dobrodošli v današnji čudoviti priložnosti. Nahajamo se v Limbušu v naselju novejših vrstnih hišk, primerno za mlade družine. Gre za novejšo vrstno hiško, zgrajeno leta 2007, prvič vseljeno 2008. Hiška vam ponuja udobje v kar treh etažah, in sicer bivalna klet, pritličje in nadstropje. In če se boste še deležni v tej čudoviti hiški, ogrevanje na plin, alternativno ogrevanje na kamin, v pritličju in v nadstropju klima, domofon v pritličju in nadstropju, PVC okna IGM z roletami, v pritličju tudi rolete na električni pogon. Hiška se prodaja delno opremljena, in sicer kuhinja, sedežna, jedilna miza in stoli. Za več informacij in ogled nas pokličite takoj in se vidimo na ogledu.